To je moja muska. Bojan Cvetičanin, pozdravljen v oddaji To je moja muska, v kateri gosti izbirate glasbo, ki je zaznamovala neko določeno obdobje vašega življenja ali pa ti je samo všeč ali pa je z njo povezana kakšna anekdota tvojega življenja. Lahko poskušam uganiti, kaj si izbral. Ponavadi mi gosti vnaprej povejo, ti mi nisi. Poskusi. Videoseks na domačem. Sem ti dala zdaj idejo, naj boš spremenil. Potem Costello, Elvis in ABBA. ABBA si zadela. ABBA si zadela. To je moja muska. Koliko se je tvoj glasbeni okus skozi leta spreminjal? Si bil, ne vem, upornik, si pripadal kakšni subkulturi? Pravzaprav se ni, iskreno ni se spreminjal, sam dodajal sem pač nove izvajalce v, kako se reče, v nabor. Nisem mi pa spremenil okus. Si imel kakšne posterje v sobi? Imel sem posterje in jih v resnici imam še zdaj v stari sobi, čez celo sobo od Green Dayov. Koliko se vračaš k stari glasbi, recimo zelo stari, in koliko slediš novi in katera te morda bolj inspirira? Zdaj ne vem, kaj misliš kot stara, ampak recimo tam 60, 70, ok. Ja, zelo rad poslušam glasbo iz tega obdobja. Bi rekel, da me kar močno inspirira, če ne že to vsaj vpliva name. Drugače imam pa tudi zelo rad novo glasbo, predvsem slovensko, tako da bo moj slovenski izbor zelo novodoben. Pa povejva, kaj je tvoj domači izbor? Moj domači izbor so Angeli od skupine Murphy. Zakaj? Zaradi tega, ker mi je komad, ki si ga zelo rad zavrtim, takrat, ko ne pomislim nanj, potem mi pa pade v glavo tako, momentalno gremo, dober komad. Je kaj rivalstva med vami? Absolutno. Med Murphy in Joker Out obstaja eno veliko rivalstvo, kar je logično, ne, zaradi tega, ker smo sodobniki. Je pa eno tako zdravo rivalstvo. Jaz mislim, da nobenega ne sovraž, razen Štras mene, pa jaz njega. Ampak ne, no, mislim, da imamo en zelo zdrav odnos. To je moja muska. Nisi le pevec, tudi nekaj igralskih vlog imaš za sabo, voditeljskih. V enem izmed intervjujev sem slišala, da si dejal, da si se primerjal z Valom Firstom in si ugotovil, da mogoče nisi tako zelo igralsko nadarjen, pa vendar. Koliko te še zanimajo druge veje umetnosti? Igra me zelo veseli in zanima. Vem in razumem, da nisem vrhunski igralec, ampak se mi zdi, da za te vloge, za katere me castajo, sem primeren in da dobro oddelam to, kar pač delam. Za enkrat čutim, da ne bi lih stal na nekem gledališkem odru, oziroma pač šel prvo na AGRFT, pa se je šolal za to. To je bilo mišljeno s tem, da je Val Firs boljši. Nekako se meni zdelo, da pač Val ima res tisti nek X-faktor, kar se igre tiče. Ampak ja, igra me zanima. Voditeljstvo? Voditeljstvo mi je fajn. Ema mi je bila izjemno stresna, izjemno poučna, ampak ne bi več delal tega. Kaj pa tvoje mora imeti frontman skupine? Kaj so tiste lastnosti, kvalitete? Ja, frontman mora pa samo biti toliko zelo pripravljen dati sebe vsem, da nima prostora zase takrat, ko je na odru. Recimo Damjano David, Måneskin, ki si ga tudi upodobil z Majo Kevc v skladbi Ti je Boni, je dejal, da se je naučil te komunikacije s publiko ravno na ulici, kjer ne pridejo na tvoj koncert, ampak moraš njihovo pozornost dobiti. Kako si se ti? Jaz sem pa delal na maturanskih izletih in sem bil MC, tako da je bila moja naloga, da 500 maturantov, ki so si med sabo izjemno različni, zmotiviram v to, da se družijo, zabavajo, plešejo, izvajajo tiste športne aktivnosti ali karkoli pač že. Tako da sem se dejansko res srečal z ogromno različnimi tipi ljudi in komuniciral z njimi in te stvari so mi pač zdaj prišle zelo prav. Druga skladba? Druga skladba bi rekel, ker mi je bila prva, ki mi je padla na pamet, ker si mi tudi rekla, The Winner Takes It All od ABBE. Kakšna posebna zgodba za tem, od kdaj si prvič slišal ABBO, zakaj ti je še vedno všeč, kako da ti ne gre na živce? ABBA je ena tistih izvajalcev, ki kadarkoli si jo zarolam, se res dobro počutim. Ponovadi si zjutraj, če si delam jajčka za zajtrk, si zarolam ABBO in je dan boljši. Tako da ni neki ful, res ni razlogov. Pač ABBA mi je res feel good band. Plus Mamma Mia film, ne? Jaz ne vem, ljudje lahko hejtajo, ampak
če to gledaš, pa se ne počutiš dobro, pa res ne vem, kaj s tabo narobe. To je moja muska. Če se dotakneva še malce uspeha, prepoznavnosti, slave, jo občutiš, seveda jo. Lahko greš kam, kjer te ne prepoznajo. Ja, lahko grem kam, kjer me ne poznajo, recimo na Exit. Pa še danes so smisla. Ne, sej, ni ultra ekstremno, je pa ravno dovolj ekstremno, da dejansko se zelo redko zgodi, da grem ven, pa se ne slikam ali pa dam podpisa ali pa nekaj tasga. Ja, bila sem presenečena na 50. obletnici Vala 202, da so se predvsem starejše gospe želele slikati s tabo. Hvala, da si podrla ta mit, no, da nas poslušajo samo mlada dekleta, ne. Namreč tudi malce starejša dekleta nas zelo rada poslušajo, moški prijatelji pa sploh. Zadnja stvar, tretja skladba. I bet that you look good on the dance floor od Arctic Monkeys. Ker upam, da bomo danes ta komad oziroma energijo tega komada uspeli prenesti na stage. To je moja muska.